To je tako imenovana virtualna davčna blagajna. Gostinci, trgovci in drugi ponudniki storitev jo uporabljajo že od julija lani. Finančna služba ocenjuje, da je v slabem letu in pol utaj davkov manj kot pred njeno uvedbo. Račune ne bi ponovem brisalo, spreminjalo ali drugače utajilo le okoli 4% podjetnikov. Gostinci zato menijo, da uvedba pravih davčnih blagajn, torej takih, ki so nenehno, neposredno povezane z davčnimi organi, kot je to denimo na Hrvaškem, pri nas ne potrebujemo. Če se oziramo samo na sosedno Avstrijo ali Nemčijo, Švico, nimajo davčnih blagajn, imajo pa najbolj urejeno gospodarstvo, najmanj sive ekonomije in največ pobranega davka. In dodajajo, da bi strožji nadzor morala inšpekcija izvajati pri številnih, ki delajo na črno. Želimo, da blagajne, če bojo uvedene, veljajo prav za vse, za tiste, ki poslujejo gotovinsko in negotovinsko. Tudi uvedba trošarin na sladke pijače, ki jo vlada želi upeljati čim hitreje, uradno z namenom dvigovanja ravni zdravja prebivalstva, se gostincem ne zdi smiselna. Novi davki iz zagonu gospodarstva ne bodo koristili, prej nasprotno. Davek na sladke pijače bo ogrozil številna delovna mesta. Spodbudil bi lahko tudi k pitju cenejših alkoholnih pijač. Ko govorijo, da bo se zaradi teh trošarin zdravstveno stanje naših ljudi izboljšalo, to je čista laž. Podobna zgodba na Danskem. Po 70 letih so trošarino ukinili, ker ni prinesla rezultatov. Ne poznajo je niti v Italiji in v Avstriji, zato stroka opozarja, da bi se številni lahko odpravili po nakupih k sosedom. Gostinci predlagajo tudi nižanje stopnje davka na dodano vrednost za brezalkoholne pijače, ki v gostinskih lokalih sedaj znaša kar 22%. V trgovini za enake izdelke 9,5. Za primerjavo v Evropi, po kateri se vse le zgledujemo, pa le 8,5.